Danes se zaključuje že sedmi pohod po Ketevi poti. Seveda smo zelo veseli vsakega udeleženca, ki prihaja. Štartali smo v 9. uri izpred osnovne šole v Ilirski Bistrici, ki nosi Ketevo ime, pa tudi izpred spomenika Dragutina Keteja, ki je katerega objektek je tudi tu. Že 7 let trajajo ti pohodi. Veseli smo, da smo povabili tudi nekatera društva, ki sodelujejo, tako diabetike, invalide, Rdeč križ. No, pot poteka iz Ilirske Bistrice, kot rečeno, mimo mnogih objektov v Ilirski Bistrici, ki so vezani na spomin na Ketevo družino, tako mimo hiše, kjer je bila rojena Ketova mama. Samostan, ki je bil zgrajen s sredstvi strica maminega, ker bi ta sredstvo bi lahko Dragutin Kete dobil, kolikor bi se po volji strica odločil za poklic duhovnika. Potem dalje mimo osnovne šole, kjer je oče Dragutina Keteja tudi poučeval. No in potem čez do reke Reke, preko Zareškega mostu, do Zarečja, od tam do Novakovega mlina, od Novakovega mlina do Smrji in od tam do šole, stare šole na Premu, kjer je Ketevo oče poučeval in tu je bil rojen tudi naš mladi pesnik Dragutin Kete. Spomina Keteja, pa tudi lepote te okolice, zaslužijo, da pride čim več ljudi. Slišala sem ptičko peca. Keteve prostore smo uredili leta 1968. Odpiral jih je pisatelj France Bevk. Veseli smo, da smo te prostore, ki so bili nekoč samo drvarenca in kokošnjak, dobili, zbrali toliko sredstev s Ketevim dinarjem, mladina je zbirala po celi Sloveniji denar, da smo potem to svečano takrat odprli. No,
Prostore pa sestavlja dnevni prostor, kjer imamo tudi klavir, ki je edini originalni kos v tej stavbi. Postelja, kot je načasih za osebo in pol, zakonska postelja, tip zibelke iz tistega časa. Zanimiva je ta peč na novo, nakladalo se je, torej naložilo se je na oven v kuhinji, kjer je obenem bila tudi to krušna peč. Pohištvo je pa iz samostana, ki pa je tudi nekako povezan s Ketejevo družino. Kajti Ketejev stric, Janez Valenčič, je financiral gradnjo samostana, njegovo širitev in tudi ureditev v šolske prostore. No, sicer je še nekaj dokumentacije, kjer si lahko tudi obiskovalci ogledajo in Ketejevo pisavo in Ketejeve, torej njegovo življenje, slika Cukrarne, kjer je umrl, pokopan je v Ljubljani, v Nažalah. So njihovi kuhinji, danes pravno taki kuhinji, črna kuhinja, z napo, z zaglavnikom, na ognišču, klopijo, kjer so se greli, kaj ne, tule vzadej je mendrga, kjer so mesili kruh in obenem tudi za mizo in seveda sklednik nekih stare keramične posode.